Vaša država, naša rešitev. Povejte na glas. V pretekli vdaji Povejte na glas ste nam postavili veliko vprašanj. Tako vas je med drugim zanimalo, zakaj policisti na Teharjah ne kontrolirajo hitro vozečih tovornjakov. Kdaj bodo končali z deli na štajerski avtocesti? Zakaj v Štorah ne naredijo nič za to, da hudournik ne bi odnesel ceste? Ter kaj nameravajo narediti, da bo zrak v Celju čistejši? Povejte na glas. Pa začnimo kar z deli na štajerski avtocesti. Zaradi teh del prihaja predvsem ob večjih prometnih konicah na odseku Slovenske Konjice Dramlje do zastojev. Zaradi del bo predvidoma do sredine junija za promet zaprto vozišče avtoceste v smeri Ljubljane v dolžini nekaj več kot 4 km. Promet pa bo skoraj v celotni dolžini zapore potekal dvosmerno po drugi polovici avtoceste. Na zastoje pa nas opozarjajo tudi poslušalci, ki pridno polnijo naš prometni odzivnik. Avtocesta Maribor-Celje, pred tuneli 4-kilometrska kolona. Res so zastoji iz smeri Tepanje proti Dramljam, zaradi tega, ker med obema predoroma poteka promet v eno smer. Neprekinjena kolona na avtocesti na vhodu Žalec do počivališča Lopata. Povejte na glas. Kaj hitro lahko zaradi hudournika ostanete brez ceste in tako odrezani od sveta? Tega se boji tudi poslušalka iz Štor, ki pravi, da se ob vsakem večjem nalivu bojijo katastrofe. Na to so že večkrat opozorili tudi štorsko občino, vendar do sedaj še niso ukrepali. Po cesti, ki se zaradi hudournika udira, se vozijo tudi težki tovornjaki, ki situacijo le slabšajo. Bodo to nevarnost kmalu odpravili? Povejte na glas. Celje sodi med najbolj degradirana območja v Sloveniji za Mežiško dolino in pred Zasavjem. Zrak v Sloveniji je onesnažen, zlasti z nevarnimi delci PM10, ki jih v zrak večinoma spuščajo industrija, promet in ogrevanje gospodinjstev. Povzročajo pa lahko resne zdravstvene težave. Prebivalci, lokalne skupnosti in tudi država si želijo, da bi se stanje izboljšalo. To pa si želi tudi poslušalec, ki ga zanima, kakšni bodo konkretni ukrepi za zmanjšanje onesnaženja v Celju. Vaša država, naša rešitev. Povejte na glas.